Dobrodošli u S Factor Show. Ja sam vaš voditelj, veliki pižama. Poznate dijeto, pomam denarja za hranu. Ja sam se elotio, ampak potem sam začel kupovati u Sparu, jer su cene tako niske da sam za pomam denarja dobio toliko hrane, da sam se še zredu. Ampak šalo na stran, tokrat prvič u Sloveniji, kupci sami izbirate kateremu izdelku želite znižati ceno. Glasujte za svojo zvezdo. Ti pa več poješ kot Peter Poles, a ne? Ej, ti bom jaz povedal, Petru, je prav. Ker če hočeš biti dober voditelj, moraš tudi kaj pojesti, ne? Da te ljudje opazijo. Ne pa tako, ka Peter, se veš, ko je Peter suh. On, ka pride na odr, če se postav zad za on, stojal za mikrofon, njega sploh noben ne vid. In zato sem jaz boljš voditelj, kot kar on. Ne pa ne. Ja pa ja. Ne pa ne. Ja pa ja. Ne pa ne. Dobrodošli nazaj v X Factor Show. Stop! Kaj stop? Pa kaj, a ti ne vidiš, jaz to ne vidiš. Spet pižama, spet v šparom glasu in spet me žal. Pa kje tebe žal? Kako, kje? Kaj? Lej, čak. Zdaj, razumel sem prejšnji teden, ampak lej, danes je rekel, da, pač, da sem jaz presuh za voditelja, za kar mu hvala. In kje jaz bil pa ti? Tebe ni bilo. Ni te žalo. Lej, tako me žalo. Kaj te žalo? Jaz tem, ko je govoril, da si ti presuh, je mislil, da sem jaz predebel. Ti si res pritisnil. Kako sem pritisnil? Lej, jaz bi sam rad, da se enkrat na te sprav, ne name. Ker se skoč name sprav. Se. Lej, a veš, kaj je meni edino všeč pri tej stvari? Ja. Da ti bo ta domača zdravila za paranojo tebi zihar ful všeč. Kjer je domača? A ja, domača. Domača.